da Maris Šura je tudi nekaj caj, da treba, da ne da. No, ampak zdaj pa, Brinka, ti imaš eno posebno dožnost danes. Kandička in pa Timoteja pa Lenarta. To sta dva bodoča mladeniča, talenta. Mladeniča, že danes. Že danes, ko bo verjetno velik, velik iz njih rakov. No, kar pejta sem. No, dejta. Dejte naprej. Vse poznate. Zdaj bomo ne moram pa prvo jaz še nekaj sprašati. Poglejta, vi ste dva, ki igrata samo čelo, sta duo čelo, ja? Kakšni nimata pa bitva? Daj da nisop, ja, s mikrofonom, vse nekaj. Wild Art, drugače. Še nekaj povej, da slišaš. Wild Art. Pa to pomijem. Pač po slovenski divja umetnost, da sam pride to pač iz najnjih njim. Jaz vam pa drug predlog, da bi Lenard pa Timotej premenovali v Le Tim. No, pa vidite. Če tako bilo, mišljeni duo fly. Kaj smo kaj? Ne, dobro. Zdaj pa še to, če gledam jaz ti z duo čero, imajo zmeraj jim pri dokah vse frhni. Kako je loko pa videl mišljeni tako enem koncertu? Ja, pa še enemu koncertu noče, nas sad tako eno mi, enkrat na mesec je pa treba tudi samo zamenjati. Pač. Čist, ti vam povej, kje punce obletavajo. Ja, jaz si povedem, za eno vem, ki pa danes ni prele, je pa Bohink namest tebe špila. Ne, namest Timoteja špila. Ja? Znači, skrivim, ne, zdaj, zdaj, ta tudi ne. No, ampak, dejte pokazati, kar znam. Thank you.
na vrhaveta. Kaj je to moj njoj kritiko prosto snima? Vredite, ali jaz skrenite ti dohod, ne bom vam žal.